Predstavljamo vam vozilo Škodo Octavio z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 142.948 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec, kateri je v odličnem stanju. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnje levo in desno vzmetenje, oboje brez poškodb. Rezervoar goriva je tudi brez poškodb. Enako velja za obe zaščiti podvozja. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Prav tako na desni strani vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila prav tako brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020, katere imajo 5,40 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb. Zadnje levo platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 3,66 mm profila. Zadnji odbijač vozila z nekaj površinskimi praskicami, vendar v odličnem stanju. Zadnje desno platišče brez poškodb, pneumatike letnik 2020 in 4,43 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 5,45 mm profila.